Radio Cintar. Mali Erik. Mali Erik in pobegli pik. Maja, prosim. Zdravo, Erik pri telefonu. Ja, prosim. Je to mesnica Košaki? Ja. Veste kaj, ja sem slišal po radiju, da vam je včeraj pik pobegnil iz klavnice. Ja, dobro. To je vredo. Res? Ja, čisto resno, ja. Potem pa, da ga je mesar pokončal. Ja. Zakaj pa je pobegnil? Ja, ne vem zakaj. Kaj mu ni bilo fajn pri vas? Ne, ni mu bilo fajn, da to pa je pobegnil. Mogoče pa je bil med samimi kravami. Ja, verjetno, ja. Kaj ta bik bo zdaj na prodaj pri vas v mesnici? Ja, imamo enega bika na prodaj, ja. Ne, tega mislim, ko je pobegnil. Ja, ko bomo dalje prodajo. Ker ati pravi, da so ja. Bikova jajca prava specialiteta. Ja, točno. Ja, sicer nisem ta provat, ampak od tega bika bi jih pa z veseljem. Ja, lahko, ja. Ja, ker ta je moral pa imeti velika jajca, da je prečkal cesto pri rdeči luči, pa se še posral na zebro. Ja, vredo. Mali Erik, Radio Cintar.